Ej, poglej, tujega jezika se lahko naučiš v samo 2 tednih. Ah, to ne more biti res. Seveda je res, saj piše, že 55.000 Slovencev je opustilo dolgočasne in neučinkovite metode učenja angleščine. To je čudno. V šoli so nam rekli, naj v takem primeru pogledamo, kdo je avtor. Kje pa to vidim? Tule. To pomeni, da to ni novica, ampak plačena objava. Z njo ti nekdo želi nekaj prodati, zato seveda svoj izdelek samo hvali. Ampak, a niso oglasi videti čisto drugače kot novice? Ja, običajno je tako, ampak na spletu so tudi oglasna sporočila, ki so zelo podobna novicam, ponavadi je zraven znakec za evro. Ta razkriva, da ne gre za novico, ampak za oglas. A ne bi bilo fino, če bi se angleščino res lahko naučila v 2 tednih? Bi bilo, ampak sama veš, da ni možno. Bedno, to pomeni, da moram med brskanjem po spletu ves čas razmišljati, kaj je res in kaj ne. Ja, res je. Prav je, da vedno znova podvomiš. Imaš idejo, kako prijateljem povedati, da naj bodo pozorni, ali so novice, ki jih berejo resnične ali lažne? Posnavi video in nam ga pošli na naslov urednik@sasoris.si. 3 najbolj zabavne bomo nagradili.